No in tule priložnost za koga, kot kaže za Hanžiča ali Breziča. Torej znova bodo na preizkušnji Mariborčani oziroma vratar. Daniel Brezič na zadnje. Strel Breziča, gol! Daniel Brezič. Marko Pridigar je obstal kot ukopan, žoga od vratnice v mariborsko mrežo in Domžalčani se veselijo vodstva z 2:0. Torej na hitro v 3 minutah pravzaprav so dosegli 2 gola, tokrat torej še Brezič, ki je že poskusil z prostega strela. Zelo natančen udarec prek živega zidu in pravzaprav je bil vratar mariborske ekipe tako rekoč nemočen. Poglejmo torej, žoga je poletela prek živega zidu in tudi končala v mariborski mreži za zagotovo zasluženih 2:0 za aktualne državne prvake. Ja, težko delo čaka sedaj Mariborčana, če želijo prekiniti neugodno tradicijo. Tu sedaj priložnost. Brezič strelja, kakšen strel Breziča tokrat, domačega vratarja rešuje vratnica. Imenitno je zdajle streljal Daniel Brezič in še enkrat v tem drugem polčasu. Morda lahko rečemo v tem primeru tudi nekaj smole, poglejte, imeniten strel Breziča. Savič je bil že premagan, potem pa ja, nekaj centimetrov, morda celo milimetrov je zdaj ločilo Domžalčane od izenačenja, če bi se tale žoga odbila nekoliko bolj desno, bi se verjetno od vratnice odbila tudi v gol, toda izid ostaja 1:0 za